Evo nas doma pri Milanu Alaševiću, sem prav rekel. Ja. Veš kaj, zamenujem te z unim Miranom Ališićem, ko je formulo napovedoval, ko ima ta enak hripav glas, te zamenujem skozi z njim, ne? Se pravi, Milan Alašević. Ja, Alašević. Alašević, dobro, le to ti ve... Ševi pomeni... Aha, le to otroci gledajo. Ja, dobro. Ok, Milan, video smo naredila za moj blog že pred časom en intervju pisni, ne? Pa sem se pa jaz odločil, da tokrat bi te pa malo posnel, da bodo bralci pa gledalci videli, kako zgledaš. Ne samo kako odgovarjaš, ampak kako zgledaš. In zdaj smo pri teb in nam povej, Milan, ne? Kaj se je zgodil s tabo, rečemo, takrat, ko smo vidva imela intervju, pa do zdaj, kaj novega, kaj zanimivega, si se kaj zaljubil, imaš kako novo prigodo, ja. Si prijatelj od Lady Gage, tako Slavo iz Žižek, le, kaj se je zgodil vse s tabo v teh zadnjih dveh letih, recimo, ne, to mi povej. Pa ne se lagat. Ne se lagat. Radi bil prijatelj... Koga? Se one dobri igravki. Ja, kiri? Ne, Stone. A Sharon Stone, njem, ona je zdaj tako stara, da si želi prijatelje, tako da ne možeš imel nobenega problema, ne? Da lahko stigne za one stvari, ne? Aha. Da se ne bo mater za mlajš. Aha, pa lahko to po angliški rečeš, daš angliški, ne znaš? Ne. Nemšk? Ne, in tu je problem. Nisem dal angliški, ja. Povabil sem jo na Iran, da pridem 4 dni letalo, vse na promociju. Pa nisi znal. Sem pa dobil preko interneta, da sem dobil nagrado. Aha. Poklical sem ambasado. V Iranu, slovensko, in si mi rekli, ja, da sem doboj, da so zelo ponosni, veseli, pač. Rekel, ampak ne poznajo me pravi in rekel, vi bi mogli mene poznati, samo kliknite, samo ne model kliknete. Aha, ampak čakaj, ti si kot slovenski karikaturist si dobil nagrado v Iranu? Iranu na temu produktivnost. Aha, pa to ti pošiljaš, mislim, po celem svetu te svoje karikature, ali kako to gre? Recimo, zdaj, ko sem bil v Istanbulu lansko leto, pridejo recimo od organizatora vsak eden predstavnik. In pogledajo to razstavo in vidijo te avtore, mi smo pa bili povabili najboljši 30 nas svetskih karikaturistov. Aha, iz celega sveta? Iz celega sveta in jaz sem iz Slovenije bil povabljen. Ampak si šel tja ali nisi šel? Ja, sem šel, sem pokazati. Aha, dobre. In potem... To je žurka, proslava, smeh, jest, pit in tako naprej. Potem greš nazaj, neče lepe spomine, dobil sem pa tudi, bom pokazal pol certifikat, da sem ambasador kulture. Aha, ne, pa to povej, ampak je to zdaj, mislim, a v Sloveniji je tako karikatura, bom rekel, odreko, da morate v tujino hoditi, ali kaj fora? Zakaj, mislim, v Sloveniji si kaj zaslužil, mislim, kaj ima nekaj priznanja v tu, ali samo v tujini dobivaš? O, kolik je Bog poslal zdaj in ta zlatna usta. Aha, čakaj, lej, tu gor je Bog, sad ne more skozi, ko imaš zid, ne? Ja, evo tamo, ima tamo Boga. Pa res, lej ga, to je Marija. Sveti Petka. Dobre, no razlož mi to. Zakaj mora slovenski karikaturist poslava v tujino? Zakaj? Zato, ker smo prav začeli v našim časopisima. Poljši si pa bil znan, pa razmenjava mednarodnih časopisov, oni njima, ta, ova ta, so me videli. Poslali so mi vabila, sem poslal, dobil sem nagrade. Ko si ženka tam, njihov si, in si še bolj znan v tujini kot doma, tukaj pa problem. Žal mi je, da mora reči, da bo kaznoval ova uredništva. Vsa, vseh slovenskih časopisov. Da, vse, ko se dogajajo, žal mi je, da rečem. Aha. In zato, ker si mi pisal neštetokrat, od Tito Dobršku, od Miti Meršola, od ne vem ko je... Pa teh ni več. Ne. Te so šli. Ok, bravo, papa. Če še zdaj pišeš, nima že 20 let ni. Če še zdaj Meršolu pišeš, pa ni neč več. A ja, govoriš, dobro, ja. Pravim, da je tudi ta sedanja urednica, ki je bila na Oddaji zdravo, Barbara Jerman, tudi sem pisal za Ledi, da bi mogli imeti malo humorja. Ama nič se ne zmene. Ja bomo že naredili, bomo predlagali, da bomo odprli humoristično stran, pa nič. Ponudil sem zastojn karikature. Zastojn? Zastojn in tu je, da urejam tako eno strano humoristično, to ti je takle kot kosilo, brez soli, tako časopis je brez humorne strane, isto kot kosilo brez soli. Znači nekaj manjka.
Ampak zakaj pa ni posluha pred nas po svoje? Ni, in zato je tako. Ampak zakaj ga ni? Recimo? Mi smo zdaj v tej situaciji, tej krizi, umetni krizi, in potem smo naredili čisto žalostnega obraza, vzamemo Janu, vzamemo Ledi, da vidimo kako ga bolj srbi, in kaj se kje kora češe, s kim je koja drmrfr, a on se da pogleda, in smo žalostni po na koncu, nam se pogledamo malo humorja, da se nasmejemo, mi smo pa žalostni, vržemo to, ker imamo to s problemom. Imamo sedaj problemo, kaj bomo jedli, kaj bomo kuhali, kako kruh in mleko bomo kupili. No, tu smo. Edino večer, svakem čast, da imajo toti list ob torkih tri strani. Prej smo imeli štiri, pa tri, pa dve, meni se ti da dve imajo. Se pravi, da bi lahko rekel, da si ti dejansko v tujini bolj priznan in znan kot pri nas? Pa ja ne rabim, da sem toliko poznan, mene samo lahko kliknejo in vidijo. Ampak ne, če rečemo tako, te bolj tujini poznajo kot tu? Pa bolj. Pa jaz se neče, nisem neč važen, vse vrej, ti me poznaš. Lahko grem se svakom, mal si, se pogovarjam na cesti. Mal ne, mal si važen. Mal, za mal. Dopunc si mal važen. A to pa dobro, če sem ponosen. Aha, dobro je. Mislim, važiš se s tem, koliko si jih imel že do zdaj, s tem se pa mal važiš. Pa nisem rekel, je lahko prišel na prste, ampak te, ko sem imel, sem pa imel rad. A to pa res. Dobre. Milan, kaj to držiš v roki? Lej, to že cel čas me zanima, ja, kaj to... Ja, to je pa tole v Iranu, pravim, ko sem vprašal, če poznam angleško, ne poznam angleško. In stajali je tale vabilo, sem rabo enega, da mi prevede, potem je to zastarali in nisem šel na vabilo in so mi poslali. Tole mi se pravi, tu si kaj, da, tu si nagrado dovo, ali kaj nagrado, to? Tu piše v ime Boga, Indhe Name of God. A čak, zakaj je to zamegljeno? Čakaj, kaj je to arabčna? Ja, to pomeni v ime Boga, kaže, tako smo mi prevedli. Aha. Potem Milan Alašević, na temo Provitinu, to je tretji festival, karton festival. Aha. Potem to ne vem, kaj piše, ko ne poznam angleški, vse bomo prevedli. To je pa bilo in to mi je bilo... Naj bi mi bilo uročeno 31. maja. Ampak kako nagrada je to? Mislim, kaj si to dobo? No. To je nagrada zdaj taka, tole arabsko pismo, iransko, ki je naslovljeno na ambasadi, slovenski ambasadi, piše lepo za Milana Lašića, ta. In tale je nagrada zlatnik, ki ima naftno vrednost. Kama? No... Naftno vrednost? ja, evo. Evo, tukaj. Torej ti si kriv, da gre bencin gor. Ja. Ne, čekaj, to je zlatnik. Zlatnik in če ga bi ga prodal takle kot zlato, vredilo bi najmanj 500 evrov. A res? Največ. Aha, največ, dobro je. Ampak to je nagrada, ja. Ampak če prodam zbirateljima, ja. Več od 1000 evrov do 2. To smo že povedali. Zdaj, te zlatniki so nagrada? To je nagrada, to je četrta nagrada, ki nas dobimo 70 moram vidjeti nekako lepo, zavol sem. Ampak prva je bila denarna, 3000 dolarjev, pa pol 1500, pa 2. Zato si bil med prvimi desetimi karikaturisti na svetu, če gledava. Tu, ko si bil na četrtem mestu, ali kaj si mi zadožil? Četrtem, te bom pokazal katalog, in kjera karikatura je. Evo, tukaj je... Če govorimo o teleproduktivnost, pa gremo. Nazaj oni tako berejo. Nazaj berejo, tako naši politiki, ne? Ampak imajo tudi angleško pa od pozadi pa naprej. Aha. Evo, res, angleščina. Ja. Evo, tule je, recimo, ampak tu je zadnja stran, tako da samo je uvod, začetek. Tukaj pa pri njih je, da bom hitro ti pokazal. No, pokaž mi to karikaturo zdaj. Vse bom zdaj, to je žiri. Tole je sponsor, tole je Grand Prix. To so karikature vseh teh, ki so sodelovali. Ta je zmagal. Ta je na temu produktivnost, ventilator in normalno... Pokaž mi svojo karikaturo. Evo. Pokaž mi svojo karikaturo. Ni. A ta je pa tvoja. Evo. In kaj to pomeni? Preberi, slovenska zastava. Na temu produktivnost. Aha. Štirje delajo za enega ali eden dela za štiri. Pa res. Vidite, okreča mizo, da zašraufaj ali šraufaj žanico. Aha. Čisto naše
Bivše Balkansko ali pa... Še vedno je tako. Ja. Radi ne bi delali, zdaj le socialni problemi, tudi radi se živijo tako naprej. Dej, povej Milan, izkud črpaš ti te ideje za te svoje karikature? Verjetno je vsakdanjega življenja, ne? Ba, vse, jaz samo vidim neke me v letaki, recimo levo tule, sem najde eno idejo. Kako idejo? V tem letaku? Ne, bilo tako. A ja, kaj pač vidiš, slučajno, ja, razumem. Neke me spomne, tole bo mene dobro odrežem. Že imam za ideje. Pa koliko časa pa rabiš, da eno karikaturo narišeš? Ne bom ja rekel, zdaj samo prosim, ko sem prekinil, ne, v letaki. Govorim tako en primer, sem rekel. Ja. Koliko rabim? Ja. Kaj, to je dali meno 10 minut, da naredim pravo nov za festival. Kaj pa tekst? Je to prej pride ali kasneje? Besedilo ne pišemo, se to ne, karikatura nima besedila, cel svet je razume. Se pravi, nikoli ne napišeš besedilo? Vse jezike govori. Nikoli ne napišeš besedilo? Ne smeš pisati. Zdaj, to so prav pravila, da ne smeš besedila na besedila. Ne, svetska karikatura... Mora biti taka, da ni da nima, brez besed. Ne rabi. I zdaj recimo ti umakni tekst besedila, obraček, ko govori. Aha. Karikatura dva pogovarja, da se nema ideje. Aha. Če pa je to je ideja, ne rabi teksta, besedil. In ja, take svetovne karikature rabi delal tudi časopis, ampak pri nas napišu na rokav, na kofer, na klobuku, sve, koliko smo nepismeni imeli tukaj v Sloveniji, da moramo vse med sebe sedila. In take karikaturiste ne maram ja moje kolege, nekatere, ampak niso krivi. Mogoče je zahteval urednik tako, aktualno, ki bi mogel tukaj. Evo je za žurnal. Žal mi je, da take karikature je išel za žurnal. Ne treba, da sem jaz noter, ampak žal mi je. To so bolje troši. Se pravim? Po tvoje dobra karikatura ne rabi besedila, rabi samo sliko. Pa sliko, jaz ti mi je zelo eno pokazal, zelo odpakiral ti bom iz Iran, što sem zdaj pakiral. Dej, no pa grem jaz malo tole za tabo, da bom malo tole posnel, sem hotel tole steno malo, to si ti risal tole? Ja, to pa lahko ti pokažem, to je malo. Moja je barva po noči, puno luno imam rad, polno, ne puno, polno. Zato, ker se fajn počutim. Ko se temni, mene se slabe volje. Tako vokodlak, ko ta luna prije. Ne, nekaj sem vokodlak. Pokaž mi nohte. Nohte mi pokaž. Nohte ne imam. A to imaš vredo. Kosmat si kaj? No, zdaj za sve boževalke. Koliko si star ti sploh, pazi? Kaj imaš tak? Ajde, koliko mi daš? Imaš tak trebuh, imaš ko tale Hulk Hogan, ne? Ajde mi povej, koliko sem... Dal bi ti 32, ne? Koliko si pa v resnici? Ja, odprni nazaj. Koliko je to bolj? 23. 23 pa še enkrat toliko? 56. Pa tu si blizu. Blizu 60 si že, ne? Pa nisem blih. Nisi še, boš pa, ne? Pa ne bom še, jo eno leto še. Pa kak pa skrbiš za sebe, za postavo to? Nič. Poglej, meni je tule trdo, ena ženska me prijela. Ja, če je sam tu trdo, ni več trdo, mora biti tudi poli dol, ne? Moja ve. A tvoja ve, dober je? Moja ve, kak sem jaz. Dober je. Tule povem ti tole, ko je trdo. Po meni je kaže, Anašević, a ti delaš fitness? Tako priseže pri Bogu, ne? Tako sem gledal. Kako imaš trebuh kot Hulk Hogan? Nema ništa, cel red, šlam sem. Svaka čas. Kaj pa tole, če to smo dobro, to ste ti risal tole? Pijem nekaj, ne. Piješ nekaj, ne. Sam seksaš, ne? Nabijem pa. Čuj, to je tvoje, to je tvoje. To je, to sem naredil tako, da imajo vsi isto obleke in očale. Pa to kar, ko te prime, si kar steno porišeš in pol dejansko imaš na steni to, kaj si narisal na mesta pet. Ne, mene se jaz počutim tole mladi, jaz mi rad disko. Ja, da imaš mlade ljudi. Disko hodim, vidiš. Torej imaš namišljene prijatelje, ali kaj? Ja, to... Imaš skizofrenijo, ali kaj? Imaš namišljene prijatelje, hočeš povedati? Tako. Tako dal si, da imaš namišljene prijatelje. Vse iščem. Aha. I imam jih. A tudi žive. A ja, nimaš sam teh namišljenih. Ne. Pa tvoja res obstoja tudi. To je ritmu muzike za ples. Ampak tvoja tudi obstoja res. Nisi si izmislil. To je trak, sem se v kino, pa rad film imam rad. In potem, to, ko sem rekel, rad tega konja, recimo imam, ker je konj. Pozitivna. Žival bi rekel, energija in ima dobro karizmu isto in ta moč lune in vode, to je narava, to mene... To mi je zanimivo, ne? Poživi. To nisem nikoli razmišljal, ali karikaturist je zato karikaturist, ker ne zna slikat, ali zato, ker tudi zna slikat, pa pač riše karikature, ker ti si tudi slikar v bistvu. Ja, sem in oblikoval sem dizajne zaščitne znake, sem delal recimo naj mesto cveti v Celju, sem bil prvo nagrado, ki ga upravlja občina Celje. Zakaj pa od slikarstva pol ne živiš? Zakaj hočeš karikatur? Nočem preveč. Rišem tako, kako kdo naroči, drugače pa ne. Serijsko, da stavim, pa da rečem,
to moram prodati. Aha. Nisam odvisan tega. Ampak znaš res dobro risati, tudi ko slikar? Rišem in poslikave na kapele, v cerkvah in vse, samo ne moram vse delati, uh-huh. da bi non-stop to delal. Ja. Potrebi, malo tam se praznim, ja. Istrošim energijo, malo tukaj, a največ karikature moje življenje. Uh-huh. In ženska.